vizualiziral in jo s tem približil tistim, ki se jim ne da knjig brati. No. Pač lažje je dati DVD noter, pa čekirati. Pa lahko dobimo DVD. V glavnem, videli boste tudi pred film, katerega avtor nisem jaz, ampak sem ga na DC++-u ukradil, dol sem ga snel pa z interneta. Bil mi je, nek svoj čar je imel zato, ker je iz leta 1895 in prikazuje, to boste pa sami videli. Thank you.
Še enkrat bi vas pozdravil, tokrat v vlogi trubadurja. Na trobenti Vinko Šučur. Rad bi še to poudaril, da pač pred vami je kitara, trobenta, glas, stare člane benda, pa kakor imate domišljijo, ne, si lahko predstavljate sami. Tako da, če boste padli not, boste slišali tudi bobne, pa to mogoče še kakšno pozavno. Multi-effect. Ti ni skropiti, ne morje
bi rad povedal, da, da na odru takega formata nastopam prvič po sam. Oziroma, niti nisem sam, z mano je Vinko Šučo! Trobeta kot fantastično dopolnilo, saj za moje pojme. Zaigrava bova eno pesem, ki je v bistvu tudi zapisana v novi zbirki, ki jo boste ob koncu in potem na after debati dobili vsak izmed vas, to kot, ne vem, opera reče, pod sedežem vas čaka pesmička zbirka z DVD-em in avtorjem in podpisom, tako da ste lahko pol nekaj. Vetar sem, popotnik prahu.
Zdaj pa ena pesem, ki je v bistvu sveže napisana, tako kot Sharon Tate, mislim, naslov. Naslov je Mar ne vidiš? Ljubim ti, mi strastno ljubili.
daleko. Priletiš. Špilala bova eno pesem, ki sem jo špilil za sedbo z levo nogo. In sicer, ta komad je bil potencijal.